V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. Dragi bratje in sestre, zahvaljam se vam, da ste prišli, da bomo skupaj molili za pokojnega duhovnika Salezijanske skupnosti, Franca Drobniča. Se skupaj Bogu zahvalili za dar njegovega življenja in za dar njegovega duhovništva, ki ga je živel s takšno predanostjo, s takšno veselostjo, da se boste želimeljski farani zahvalili za dar njegovega župnikovanja in vsi drugi, ki ste po njegovem usmiljenju, po njegovem duhovništvu doživljali Božje usmiljenje v spovedi, da bomo za vse to rekli gospodu Francu in dobremu Bogu hvala. Benem pa tudi, da bomo prosili, da Bog vse tisto, kar je morda še potrebno, soja, sija, veličine, Božje ljubezni, da bo prečiščeno, da Gospod vse to prečisti, da bo mogel uživati veselje svojega Gospoda. Ko najprej dečakom in vsem sorodnikom, pa potem Salezijanske skupnosti z inšpektorjem Markom izrekam sožalje, mi prihaja pred oči ta čudovit trenutek, ko se je gospod Franc srečal s svojim Bogom. Obhajali smo božične praznike in doživljali, kako se je gospod Jezus, pravi Bog in pravi človek, razodeval pastirjem, razodeval modrim. Na praznik Jezusovega imena se je pa Gospod na poseben način, kot pravi Bog, razodel našemu dragemu gospodu Francu, da ga je mogel zagledati v vsej polnosti, v vsej veličini in hkrati v tisti neizmerni toplini in usmiljanju, s katerim Bog prihaja naproti nam ljudem. In ko prosimo zanj, prosimo njega, da je prosi za nas. Najprej, da bo naša vera v tega učlovečenega gospoda, učlovečenega Boga, trdna in neomajna. Da bomo to vero znali predano živeti, da bo naše življenje, oznanjevanje gospoda Jezusa in njegovega evangelija. In naj tudi nas Gospod vedno znova očiščuje in se nam razodeva, da ga bomo končno mogli zagledati v vsej njegovi slavi, v tisti luči, ki je prišla na svet, da bi postala luč ljudem. Ne bi poprosimo za odpuščanje svojih grehov, da bomo vredno obhajali to sveto daritev. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Molimo. Usmiljeni Bog, rajnega brata Franca si poklical,
Naj vse zapusti in hodi za Kristusom po poti popolne ljubezni do Tebe in bližnjega. Sprejmi ga v svoje kraljestvo, naj se v družbi svojih redovnih bratov veseli večne blaženosti. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige preroka Izaija. Tisti dan bo Gospod nad vojskami na tej gori pripravil vsem ljudstvom gostijo sočnimi jedmi, gostijo žlahtnimi vini, sočnimi in okusnimi jedmi, s prečiščenimi žlahtnimi vini. Na tej gori bo pretrgal zagrinjalo, ki zagrinja vsa ljudstva, in pokrivalo, ki pokriva vse narode, za vselej bo uničil smrt. Gospod bo obrisal solze z vseh obrazov in z vse zemlje bo odstranil sramoto svojega ljudstva, kajti Gospod je govoril, tisti dan bodo rekli, glejte, to je naš Bog, čakali smo ga in nas je odrešil. To je Gospod, ki smo ga čakali, radujmo in veselimo se, da nas je odrešil. To je Božja beseda. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka, na zelenih pašnikih mi daje ležišče, ko vodam počitka me vodi, mojo dušo poživlja. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Vodi me po pravi stezek zaradi svojega imena. Tudi če bi hodil po globeli smrtne sence, se ne bojim hudega, ker si ti ob meni, tvoja palica in tvoja gorjača sta mi v tolažbo. Gospod je moj pastir, pred mano pogrinjaš mizo, vpričo mojih nasprotnikov, z oljem mi maziliš glavo, moja čaša je prepolna. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Le dobrota in milina me bosta spremljali vse dni mojega življenja, prebival bom v hiši Gospodovi vse dni življenja. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Aleluja. Bodi zvest vse do smrti, govori Gospod, in dal ti bom venec življenja. Aleluja. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Mateju. Tisti čas je rekel Jezus svojim apostolom, kdor ima očeta ali mater rajši kakor mene, ni mene vreden. In kdor ima sina ali hčer rajši kakor mene, ni mene vreden. Kdor ne sprejme svojega križa in ne hodi za menoj, ni mene vreden. Kdor najde svoje življenje, ga bo izgubil. In kdor izgubi svoje življenje zaradi mene, ga bo našel. Kdor sprejme vas, sprejme mene. In kdor sprejme mene, sprejme tistega, ki me je poslal. Kdor sprejme preroka, ker je ta prerok, bo dobil plačilo preroka. In kdor sprejme pravičnega, ker je ta pravični, bo dobil plačilo pravičnega. Kdor da piti samo kozarec hladne vode, enemu izmed teh malih, ker je moj učenec, resnično povem vam, ne bo izgubil svojega plačila. Kristusov evangelij. Dragi sobrat Franc, v tvoji gmajni so zopet sekali. Sedaj so posekali zadnje drevo.
Mnogo jih je padlo pred tem, sedaj se je nagnilo tvoje. Vsekakor si namreč, velikokrat si namreč dejal ob smrti svojim prijateljem in vrstnikom, da sekajo v tvojem gozdu. Dal si nam vedeti, da boš kmalu tudi ti na vrsti. Na jutro svojega odhoda, ko se je tvoje drevo življenja nežno in brez hrupa nagibalo k zemlji, kakor se nagne zlomljena travnata bilka, si dejal, ko bi me le tisti zgoraj že enkrat poklical k sebi, saj se moje telesno moči že povsem pošle, ne zmorem več, saj ne, da bi ne maral živeti, v tako krhki posodi se duša ne počuti pač najbolje. Nazadnje so se videla na god svetega Štefana, ko si mi še zadnjič podelil sveto odvezo. Našel sem te v kapeli in takrat si mi ponovno zaupal svojo posmrtno željo. Nisi mi zameril, ker sem te poslal na Trstenik. Rekel pa si, da si sprejel ta zadnji križ z upanjem na večno plačilo. Kdor ne sprejme svojega križa in ne hodi za menoj, ni mene vreden. Pri sebi imam sedaj tvojo spovedno štolo, ki me spominja na tvoj svetniški zgled, salezijanca, duhovnika, spovednika in prijatelja. Pri pogrebni maši nas je zbranih le peščica, sobratov, sorodnikov, drugih. Bilo bi jih sicer na stotine. Mi pa smo sedaj duhovno malo izgubljeni, saj si bil naš zaupni spovednik, duhovni oče in tolažnik. Božja beseda, ki nas krepi ob našem slovesu, na tvoji zadnji poti, odstira tvoj življenjski cilj. Kdor najde svoje življenje, ga bo izgubil, in kdor izgubi svoje življenje zaradi mene, ga bo našel. Spoštovani gospod Naškov Zore, dragi sobratje, dragi brat Stanko, ki je doma, draga nečakinja Danja, nečaki Marjan, Matej, Miro. Poslavljamo se od zemeljske in telesne podobe ter dobrosrčne navzočnosti našega sobrata, salezijanca duhovnika Franca Drobniča. Pred nas ostaja nova odrešenska podoba in je ovo zgled slovenskega Janeza Vianeja, ki je svojo enkratnostjo upodobil držo otroške predanosti, neutrudne gorečnosti in dobrote usmiljenega Samarijana. Franc Drobnič je bil rojen 23. marca 1934 v vasi Malence, ki spada pod župnijo Kostanjevice na Krki. Ponavadi tistega časa sta ga oče, Alojzi in mati Ana, še istega dne nesla k krstu. Kot se je sam rad pošalil in tak je bil njegov značaj, zato mi sedaj ne zamerite, je večkrat dejal, da ga niso krstili samo z vodo, ampak so ga skopali tudi v cvičku in mu s tem okrepili njegovo šibko telesce in zdravstveno stanje. Kakor se je rodil, tako je živel. Kot vesel Božji otrok, in od nog do glave do lenec. Leto za njim se je staršema rodil še drugi sin in Francetov edini brat Stanko, ki vse življenje živi na domačiji. Družina je močno čutila vihro druge svetovne vojne. Mas Malenca na levem bregu reke Krke je spadala pod nemško okupacijo. Desni breg reke Krke in otok z mestom pa sta bila pod italijansko okupacijo. Nemci so izvajali čiščenje ozemlja in so vse pošiljali izgnanstvo. Ker je bila Drobničeva družina pravočasno opozorjena, so se hitro preselili k sorodnikom čez reko Krko na italijansko stran.
Tam so preživeli vsa leta vojne in so se po nje vrnili na oropan in delno porušen dom, ki so ga počasi obnavljali. Oče je preživljal družino z manjšo kmetijo, mati pa je bila šivilja. Franc je obiskoval župnijsko cerkev in že v osnovni šoli občutil nek notranji glas in željo, da bi postal ministrant. Prvi zametki duhovnega poklica. 6 let je namreč služil oltarju kot ministrant in tako vzljubil sveta opravila, posebno pa daritev svete maše. Pri 12 je prejel zakrament svete birme. V Gostanjevici na Krki je naredil 4 leta osnovne šole in 4 leta višje ljudske šole, in sicer med letom 41 in 47. Ker v kraju ni bilo šole, je žele po učenju zamrla. Vmes se je v domačem kraju izučil kleparsko obrti, v kateri ni nikdar občutil pravega veselja. Obiskoval je šolo za vajence v Celju in Štorah in razne izobraževalne tečaje v domačem kraju. Učil pa ga je strogi vajeniški mojster, ki mu je dal življenjski nasvet. Hočem te napraviti poslušnega, delovnega in vztrajnega, ker življenje je pot trpljenja. V letih 54-56 je odslužil vojaško obveznost. Že v tem času je zopet začel misliti na študij in nek notranji glas na duhovniški poklic. V Marinem letu 1958 mu je Bog na pot poslal duhovnega voditelja, ki mu je bil veliko oporo in duhovno uteho, patra Emanuela Karabegoviča iz samostana Pleterje. Tebe kliče Bog. Za odločitev duhovništva je treba veliko moliti, biti pripravljen na preizkušnje, katere pošilja Bog, mu je dejal. Bil je zaposlen kot avioklepar pri vojnem podjetju na aerodromu v Cerkljah ob Krki. Leta 1959 je dobil odpoved in že takrat želel vstopiti k Salezijancem, vendar je zaradi pomoči domačim ostal doma in se je na novo zaposlil pri novem podjetju. Aprila 60 je opravil mojsterski izpit iz obrti kleparski mojster. V naslednjih letih, ko jih je štel že 28, je osnovnošolski izobrazbi dodal še 8. razred in jo tako zaključil. Potem jo obiskoval večerno gimnazijo. 15 let med delavstvom je bilo v tistih časih velika preizkušnja in tudi veliko nerazumevanja. Iskal je tolažbo v molitvi. Bil je zapisan domu, potem pa premik. Leta 1965 se je poročil brat Stanko Krojač, ki je ostal doma in po dogovoru poskrbel za starše. Ta izpolnjeni pogoj mu da poguma, da je v avgustu prosil za vstop v Salezijanski zavod na Reki. Študij mu je povzročal glavobole. Toda želja za ciljem po duhovništvu in tudi močna podpora predstojnikov mu je vlivala voljo. Ravnatelj gimnazije mu je najkritičnejšem trenutku dejal: ne želi biti velikonočna sveča, ki gori na oltarju za velike praznike. Bodi mala sveča, ki zgorijo vsak dan pri sveti maši. Kolikor zmoreš, zmoreš. Pojdi pred Marijin oltar in pred tabernakel ter nadaljuj svojo odločitev. Po teh notranjih preizkušnjah je bil sprejet v noviciat. Krasila ga je globoka pobožnost, vedrina, ustrežljivost, skromnost, poničnost, pa tudi marljivost, praktičnost in ljubezen do poklica. Prve redovne zaobljube je spovedal na praznik Marijinega rojstva leta 1968. Po noviciatu je nadaljeval študij teologije na Teološki fakulteti v Ljubljani. Zopet veliko težav s študijem, pa še več zaupanja. Januarja 1975 ga je od diakona posvetil nadškof Pogačnik v Ljubljani.
Prišel je dolgo pričakovani dan duhovniške posvetitve in nove maše. V mašnika ga je posvetil škof Lenič na Selinovcah v cerkvi Marije, matere dobrega sveta. To je bil velik praznik za domačo župnijo in domačo hišo. Praznično kosilo je bilo na domu pod Kozovcem, krasil ga je napis. Kadar sin zapusti svoje starše in se posveti duhovniškemu poklicu, zasede Jezus njegovo mesto v družini. Njegova redovniška pot ga je vodila po naslednjih postajah. Prvo leto duhovništva je bil kaplan na Kodeljevem. Tri leta je bil vzgojitelj v modestovem domu v Celovcu na Koroškem, kamor je šel še poznaje za eno leto. Vmes pa je bil spovednik v Želimljah in nato kaplan v Boštanju. Nato se je začelo eno najlepših obdobij njegovega pastoralnega dela, ko je bil imenovan za župnika tukaj v Želimljah. Po 15 letih župnikovanja je bil predstavljen za duhovnega pomočnika in spovednika na Rakovnik. Oktobra 2019 pa je zaradi oslabelosti in starostnih tegob bil poslan na Trstenik. Ko se je zaključevala božična osmina, ko so bila napisana, poslana in ozrečena vsa voščila, ko je voščil vsem svojim domačim in prijateljem, ko se je kljub utrujenosti od sobratov poslovil še pri kosilu, je njegovo srce zaspalo in je zaspal, kakor v naročju svoje matere. Svojo dušo je zročil v naročje Matere Marije 3. januarja letošnjega leta ob 13:30. Še nekaj o njegovi duhovni podobi. Bil je Marijin sin. Vsak duhovnik je Marijin sin. Franc pa še posebej. Svojo 40. obletnico duhovništva in 50. obletnico redovništva je obhajal v cerkvi na Slinovcah na praznik Marijinega vnebovzetja v letu 2015. Ta jubilej je obhajal v zavesti, da zlate maše ne bo dočakal. Takrat je izrekel svojo zahvalo Mariji, materi dobrega sveta. Takole je povedal pri pridigi. Slinovce so zame svet kraj. V to sem globoko prepričan. V vojnem času leta 1934 so že nemška letala želela porušiti to cerkev. Večja bomba je prebila obok cerkve in padla v sredino cerkve, vendar ni eksplodirala. Marija je želela ostati med nami. Kot odrasel fant sem pogosto hodil sam pred ta oltar. Čutil sem potrebo, da mi Marija svetuje na zemeljski poti. 8 let zaporedoma sem novo leto dočakal tu pred Marijinim oltarjem v molitvi. 9. leto sem bil pred Marijinim oltarjem na reki na Hrvaškem v zavodu Salezijancev. Don Boskov sin. Francova navzočnost je prinašala vedrino. Bil je namreč Salezijanec. Svoj duhovni poklic je živel tako, da je vsem prinašal in povsod veselje in upanje. Opazil je, da pogosto primankuje veselja, zato je imel vedno polno malhovicov. Nismo poklicani, da bi izvrševali herojska dejanja, tudi ne, da bi izrekli visoko zveneče besede, ampak da bi pričevali o veselju. In Franc je prinesel vedrino in pričeval ne o plehkem veseljačenju, ampak o veselju, ki izvira iz gotovosti, ko se čutimo ljubljene, iz upanja, da smo rešeni. Žalost in strah morata dati prostor veselju. Ohranjal je otroško srce in se znal približati tudi otrokom in mladim. Pri tem so mu pomagali Don Boskovi, triki s skritimi sladkarijami v roki. Slovenski Janez Vianney. V prošnji za večne zaobljube iskreno zapiše: dobro se zavedam, da so moje uske sposobnosti na zelo nizki stopni. Zaupam v Božjo pomoč, Marijo dobrega sveta in svojega zaščitnika, svetega Janeza Vianneyja,
da bi postal le orodje v Božjih rokah. Pred novo mašo zapišel svoj dnevnik. Napil sem vso silo v študiju, toda več sem zaupal Boga kot v svoj uspeh. Na Golovcu sem glasno ponavljal latinsko spovedno formulo. Zmolil sem rožni venec za dušo v vicah. Na izpitu se je latinska formula ustavila in ni šlo. Profesor me je poslal za pol ure ven ponavljati formulo. Molil sem in ponavljal in uspel z Božjo pomočjo. Sobratje so mi doma zaploskali. Bog ga je napravil za orodje usmiljenja. V svetem letu 2000 je postal spovednik na Rakovniku. Njegova spovednica je postala izvir Božjega usmiljenja, kamor so se zatekali sobrati, duhovniki, prijatelji, bolniki, otroci, mladi, fanti in deklete, možje in žene, tetki in babice. Postala je kraj njegovega poslanstva. Njegov papež je bil papež Frančišek, ki je razglasil izredno leto usmiljenja. Bil je razumevajoč kot oče, iskren, preprost in jasen, uravnotežen svetovalec med naravo in milostjo. Krasila ga je kmečka pamet, ljudska modrost in vsakdanje izkušnja življenja. Svoje izkušnje in spoznanjem in bratskim pogovorom je prenekateremu sobratu oblikoval duhovno zorenje v salezijanski družbi. Zlati duhovnik. Bil je ljudski duhovnik, obdan z dobrimi in plemenitimi ljudmi. Cele množice bi se sedaj rade poslovile od njega, kajti prerastal se jim je k srcu zaradi svoje gorečnosti za duše, skromne in ponižne drže, kmečke modrosti in dolenske gostoljubnosti, ki ni pustila nobenega, da bi odšel od njega žejen na duši in na telesu. Neverjetna je bila njegova pozornost, marljivost, ustvarjalnost pri pisanju voščil, zagodove, rojstne dneve, praznike, obletnice in jubileje. Pisal je v imenu sobratov, pisal je v svojem lastnem imenu. Njegove misli, zapisane lastnoročno, z lepo pisavo, so segle v srce, razveselile nas, opomnile, kaj pomeni osebni odnos in zvestoba v prijateljstvu. Pogled v zadnji zvezek, kamor je beležil vsako poslano pošto, samo od januarja 2020 naprej dobesedno šokira. Koliko naslovov, koliko prelitega črnila, koliko iskrivih misli, koliko pozornosti. Zlato bogatstvo prijateljstva, ki ga je shranil v naša srca. Pošiljal je misli, podobice, fotografije. Koga izmed nas ni razveselil svojim pisanjem? O, ko bi mu znali vrniti vsaj z mislijo nanj in hvaležnostjo. Bolniški Samarijan. Njegova molitev je predirala nebesa, vodila je ga predvsem dobrota do bližnjega. Ker je bil on v hiši, kapela ni nikoli samevala. Še posebej zvečer je ves utrujen molil v stoje, da ne bi zadremal. Zadnje leto je premolil še več. Rožni venec ga je spremljal v cerkvi nazaj, mimo bloka, na kolesu ali peš. V aktu, ki je nosil najsvetejše za bolnike, na Galjevici, na Perucijevi, Žanski, Dolenski, v klinični center in duhovniški dom, bil je neumoren. Šel je večkrat na dan, če je bilo potrebno, dan za dnem, teden za tednom, mesec za mesecom, leto za letom. Bolniki, tolažbin, bližine potrebni ljudje so se lahko nanj zanesli. Ni jih razočaral. Ker ni imel izpita, je postal legenda na kolesu. Doživel tudi nesrečo in več padcev, pa ni odnehal. Vse tako do zadnjega, dokler njegov meh in črpalka nista začela škripati in se pritoževati od utrujenosti in starosti.
Na to pa še pokorščina, ki mu je vzela vse, kar mu je še ostalo. Vse, kar je živel, je položil na križ. Spoštovani, naš sobrat Franc, Gospodu izvoljenec, je znal prositi odpuščanja in bil človek, ki je vsako dobroto povrnil tisočkrat z mnogimi pozornostmi. V življenju smo mu ostali dolžniki. Toda zgled njegovega salezijanskega in duhovniškega življenja nas vabi naprej v nebesa. Franc je večkrat v spovednici ponavljal, življenje ni ležalna blazina, ampak frontno stanje. In še, Bog je ljubezen. Poslal je svojega sina Jezusa, da nas je preko trpljenja na križu stajenjem odrešil. Kristus je na veliko nočno jutro zaklical, aleluja, vstal sem, vstali boste tudi vi, aleluja. In tako naprej. Ob letošnjih božičnih praznikih je svojim bližnjim in prijateljem napisal svoje zadnjo praznično voščilo. Ročno jih je napisal preko 90. Kdo ga ni dobil? Številnim je voščil po telefonu, ter jim je zaželil srečno novo leto in jim podelil blagoslov. Do zadnjega diha se je tako razdajal svojo dobrodušnost in Božjo nežnost. V imenu domače družine, v svojem imenu vseh sobratov in tisočev tvojih dolžnikov. Hvala dobremu Bogu in Božji materi za njegov duhovniški in redovniški poklic. Hvala duhovniku Francu za vse molitve in zgled, ki nam ga je dajal. Hvala Francu za vse darove in voščila, ki nam jih je namenil vseh teh letih. Hvala tudi sobratom Salezijancem, ki so lepo skrbeli zanj tudi v mesecih, ko se je tiho poslavljal. Dragi Franc, srečali se bomo na gostiji sočnimi jedmi, gostiji žlahtnimi vini. Tisti dan bomo skupaj rekli, glejte, to je naš Bog. Čakali smo ga in nas je odrešil, radujmo in veselimo se. Dragi bratje in sestre, v upanju, da bo Jezus Kristus naša umrljiva telesa preoblikoval po svojem poveličenem telesu, smo zbrani pri sveti daritvi za pokojnega duhovnika Franca. Ko se poslavljamo od njega, se obračamo k tebi in te prosimo. Gospod Jezus Kristus, prosimo te za rajnega, ki je v cerkvi opravljal duhovniško službo, podeli mu, Gospod, da bo deležen večnega bogoslužja. Prosimo, da usliši nas. Gospod Jezus Kristus, povrni pokojnemu duhovniku Francu za vse dobro, ki ga je storil z večnim življenjem. Prosimo, da usliši nas. Gospod Jezus Kristus, podeli svoj mir vsem, ki jih teži krivda, ker so pokojnega z besedo ali dejanji prizadeli, ali pa v času njegove preizkušnje niso bili do njega dovolj pozorni. Prosimo, da usliši nas. Gospod Jezus Kristus, daj moč njegovim dragim, ki so ga z dobroto in ljubeznijo spremljali na njegovi življenjski poti, da bodo odločitev od njega sprejeli v luči vere. Prosimo, da usliši nas. Gospod Jezus Kristus, prosimo te za naše rajne sorodnike, dobrotnike in prijatelje, izpolni njihovo pričakovanje večnega življenja in nebeške sreče. Prosimo, da usliši nas. Gospod Jezus Kristus, pomagaj nam, da se bomo pokojnega radi spominjali, zanj molili in darovali svete maše. Prosimo, da usliši nas.
Usmiljeni Bog, Tvoj Sin je umrl za nas, Ti pa si ga obudil od mrtvih. Usmili se duhovnika Franca in vseh rajnih, pridruži jih velikonočni zmagi Jezusa Kristusa, ki s Teboj živi in kraljuje vekomaj. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prijeli ta kruh. Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prijeli to vino. Tebi ga prinašamo, sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Molimo, bratje in sestre, naj bo ta daritev vse cerkve Bogu v slavo in vzveličanje vsega sveta. Vsemogočni Bog, obhajamo svete skrivnosti in Te prosimo za Tvojega duhovnika Franca. Tukaj nam je v zakramentu delil večne darove, naj v večnosti gleda Tvoje sveto obličje po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami, kvišku srca, zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se Ti vedno in povsod zahvaljujemo. Gospod, sveti Oče, vsemogočni večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. On sam je sprejel smrt, da bi nihče večno ne umrl. On sam je hotel umreti, da bi mi vsi s Teboj večno živeli. Zato Te združeni z angelskimi zbori hvalimo in veseli kličemo. Svet, svet, svet si Ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja Tvoje slave, hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah. Vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici Te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda Tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zato Te ponižno prosimo, da bo Sveten Duhu milostno posvetiš te darove, ki Ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri Tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se Ti zahvalil in Te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: Zemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se Ti zahvalil in Te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: Zemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin.
skrivnost vere. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja Tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja in v nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo Ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki Ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On naj nas popolni za večno daritev Tebi, da bomo mogli prejeti dediščino s Tvojimi izvoljenimi, najprej s preblaženo Devico Božjo Materjo Marijo, s svetimi apostoli in slavnimi učenci, našimi krstnimi zavetniki in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri Tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu mir in zveličanje. Utrjuj ver in ljubezni na zemeljski poti svoje cerkev, svojega služabnika, našega papeže Frančiška, našega nadškofa Stanislava, veškofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje ti družine, ki je zbrana pred teboj in prevedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Spomni se našega brata Franca, ki si ga z tega sveta poklical k sebi. S krstom si ga pridružil svojemu sinu in njegovi smrti. Naj z njim tudi ustane v večno življenje. Ko bo iz zemlje obudil telesa umrlih in bo naše borno telo naredil podobno svojemu poveličenemu telesu. Sprejmi dobrotno v svoje kraljestvo tudi naše rajne brate in sestre in vse, ki so se v Tvoji milosti ločili iz tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali Tvojo slavo. Tedaj boš otrl vsako solzo z naših oči, ker bomo Tebe, svojega Boga, gledali, kakršen si. Tebi bomo podobni na vse veke, in Te bomo brez konca hvalili po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, Tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, občinstvu Svetega Duha vsa čast in slava na vse vike vikov. Zbrani ob tej evharistični mizi, se kot ena družina obrnimo na Očeta v nebesih, ki ga je oznanjal in kateremu je molil pokojni gospod Franc. In molimo zanj, kakor nas uči gospod Jezus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, Mati Marija nas spremlja na poti življenja. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj.
Gospodov mir bodi vedno z vami. Glejte, jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na njegovo gostijo. Thank you.
Molimo. Usmiljeni Bog, prejeli smo zveličavni zakrament in te prosimo za tvojega rajnega služabnika, duhovnika Franca. Na zemlji si ga postavil za oskrbnika svojih skrivnosti, daj mu v nebesih gledati veličanstvo tvoje slave po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Slavimo Gospoda. Dovolite pred samim slovesom od gospoda Franca, da še preberem to, kar je napisal škof Peter Štumf. Odhod v očetovo hišo nebeškega očeta našega sobrata, duhovnika Franca Drobniča, pomeni vztrajno in pričevalno pot vere, ki je dolga življenjska leta potekal od obrtniškega do salezijanskega ter duhovniškega poklica. Mnogi smo na tej poti bili deležni obilja blagoslova in pomoči zaradi molitve, duhovnega spremljanja in spovedne odveze, ki nam je dobri Bog milostno naklanjal po duhovniku Francu. Ob njegovi smrti lahko v duši čutimo, da je tudi tokrat salezijanska družina doživela zmagoslavje. Verujem namreč in upamo, da je v večnosti Marija pomočnica v Domboskovi rajski miži že pospremila novega člana, vrednega blažene večnosti. Gospodu Francu smo hvaležni za to, kar je bil kristalno prosojen salezijanec, v katerem ni bilo zvijače. V tej ljubezni je bil nadvse spoštljiv do sobratov in drugih ljudi. Vsem sobratom in salezijanski družini ter pokojnim sorodnikom izrekam sočutje ob smrti našega sobrata, duhovnika Franca, hkrati pa zahvalo vsem, ki ste zanj čuteče skrbeli v času njegovega dozorevanja za večnost. Danes zjutraj sem za pokojnega Franca obhajal sveto mašo in se ga bom vedno hvaležno spominjal, tako pri oltarju kot v svojih molitvah. Velik dolžnik sem mu, saj je zame vsako jutro zmolil Oče naš. Spoštovani sobrat Franc, hvala ti za bratsko in duhovno spremljanje. Z veliko skrbjo se oziraj na vse iz očetove hiše, poskrbi za svojega naslednika. Naj ti bi oblažena tvojo večnost. Mnogo je odzivov prišlo, vse to lahko potem preberete tudi na Domboskovi spletni strani dombosko.si. Predvsem je lepo zahvalo tudi napisal gospod Lojze Dobravec, velik prijatelj in seveda sobrat gospodu Francu, potem tudi Miran Sajevic iz Rima, Jože Zadravec, njegov sobrat na Trsteniku sedaj, duhovnik Miro Šlibar, in tudi mnogi drugi odzivi, ki so jih zapisali različni na Facebook profilu, lahko najdete na tej spletni strani. Predvsem v tej hvaležnosti in mogoče tudi v tem spominu ter zahvali za življenje našega sobrata, gospoda Franca. Hvala gospodu nadškofu, da je prišel v teh trenutkih tudi za izrečeno sočutje in sožalje. Hvala lepa in upam, da bomo znali vrniti tudi mi svojo priprošnjo in molitvijo. Bog naš Oče, tvoj služabnik, gospod Franc, je z veseljem odgovoril tvojemu povabilu in žarom krepostnega redovnega življenja pričeval za Kristusa. Zahvaljujemo se ti za vse milosti in darove, s katerimi si ga obdaril in ti vzklikamo. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod. Za njegovo redovniško življenje, s katerim je služil Kristusu in cerkvi. Hvala ti, Gospod. Za milost, s katero je pogumno izpovedoval evangeljske svetovboštva, čistost in pokorščine in nam bil zgled Kristusovega učenca. Hvala ti, Gospod.
za njegovo bratsko ljubezen, s katero si je prizadeval za mir v skupnosti in nas bogatil. Hvala ti, Gospod. Za vse njegove molitve in trpljenje, ki ga je daroval za nove duhovne poklice. Hvala ti, Gospod. Z vodo in svetim duhom si bil krščen. Gospod je poklical redovno življenje, da bi izpolnjeval evangeljske svete, naj te pridruži občestvu svetih. Tvoje telo je bilo Božje svetišče, naj ti Gospod podeli večno življenje. Pridite na pomoč, svetniki Božji. Pridite naproti angeli Gospodovi. Sprejmite njegovo dušo. Nesite jo pred obličje najvišjega. Naj te sprejme Kristus, ki te je poklical. In naročje Abrahamovo naj te sprejmijo angeli. Sprejmite njegovo dušo. Nesite jo pred obličje najvišjega. Gospod, daj mu večni pokoj in večna luč naj mu sveti, nesite jo pred obličje najvišjega. Predobri oče, priporočamo ti rajnega gospoda Franca v trdnem upanju, da bo z vsemi, ki so v Kristusu umrli, vstal poslednji dan. Zahvaljujemo se ti za vse darove, s katerimi si ga v tem življenju obdaril. Bili so nam znamenje Tvoje dobrote in občestva svetih v Kristusu. Milostno usliši naše prošnje in mu odpri rajska vrata, nas pa to laže z upanjem vere. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Vemo, da na zemlji nimamo stalnega bivališča, zato sedaj pospremimo pokojnega brata Franca k grobu v upanju, da bo deležen Jezusovega vstajenja.
izročamo zemlji v trdnem upanju, da ga bo Kristus, ki je prvi vstal od mrtvih, preuzvaril, drug udobno njegovemu poveličanemu telesu. Z nebeško roso naj vnosi tvojo dušo Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Z nebeško vonjavo naj okrepša tvojo dušo Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Gospod, ti si ga ustvaril, za svetišče Svetega Duha si ga posvetil, sprejmi ga v večno življenje, po Kristusu našem Gospodu. Amen. V križu našega Gospoda Jezusa Kristusa je vstajenje in življenje, po njem naj ti zasije luč večnega življenja. Dragi bratje in sestre, priporočimo gospoda Franca. Jezusu Kristus, ki je začetnik novega življenja, in ga prosimo. Gospod Jezus, pokojni brat Franc, je posvetil svoje življenje v slavo tvojega imena in razveličanje ljudi. Podelil bo venec zmage v nebeškem kraljestvu. Prosimo te, usliši nas. Očistil si našega brata pri svetem krstu in ga hranil s kruhom Božje besede in Evharistije, spremljajo tvojega kraljestva. Prosimo te, usliši nas. Usmiljeno mu odpusti grehe ter dopolni in ozdravi, kar je bilo pomanjkljivega v njegovem življenju, da te bo smel gledati v slavi večne blaženosti. Prosimo te, usliši nas. Prosimo za vse redovnike in redovnice, da bi z zvestobo svojemu poklicu večali svetost cerkve in širili Božje kraljestvo. Prosimo te, usliši nas. Naj tvoje ustajanje prinese pokojnemu bratu Francu polnost nebeškega veselja, nas potrdi v upanju na prihodnjo slavo. Prosimo te, usliši nas. Molimo, bratje in sestre, za pokojnega brata Franca, za vse, ki počivajo na tem pokopališču, in za vse rajne gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in opeli nas kušnjavo, ker večeriši nas hudega. Usmiljeni Bog, rajnega brata Franca si poklical, naj vse zapusti in hodi za Kristusom po poti popolne ljubezni do tebe in bližnjega. Sprejmi ga v svoje kraljestvo, naj se v družbi svojih redovnih bratov veseli večne blaženosti, po našem Gospodu, Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Hvaljen moj Gospod, v naši sestri smrti, ki ji nihče v življenju ne uide. Blago njim, ki počivajo v tvoji najsvetejši volji, zakaj druga smrt jim ne bo mogla storiti nič žalega. Gospod, daj mu večni pokoj. Naj počiva v miru. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.